Začel se je nogometni ples v tretji državni nogometni ligi SOD. Nogometaši Ketje Mi Bistrice so gostili ekipo Korotana iz Preval. Visoka zmaga nogometašev Ketje Mi Bistrice proti Korotanu 7-0 je samo še potrditev, da bistriški žogobrcari ne bodo ničesar prepuščali na ključju. Nove tri prvenstvene točke so jih pripeljale še bliže cilju, to je drugoligaški druščini. Sedaj drugovrščeni ekipi Dravograda, 11 krogov pred koncem prvenstva, bežijo za velikih 12 točk. Pa zdaj tisti, ki bi rekel, da ne razmišlja o tem, po moje lažje. Tudi mi smo drugo leto imeli, ker moraš gledati naprej. Tudi mi smo imeli že določene načrte za drugo ligo. Tudi zdaj jih imamo. Ne bomo bežali od tega. Ja, računamo s tem, da gremo v drugo ligo. Zato smo se tudi pripravljali. In imamo plan. Igrali smo dost proti drugoligašom. Tako da vemo približno, kaj nas tam čaka. In vemo, kje še moramo kaj dodati. In tako da jaz mislim, da smo na pravi poti. Prvo ime uvodne tekme spomladanskega dela je prav gotovo trikratni strelec Rok Ferčič. Najprej je okroglo usnje v mrežo potisnil v 32. minuti prvega polčasa za vodstvo 1-0. Svoj drugi zadetek je dosegel v 57. minuti, ko je domače popeljal vodstvo 4-0. Hetrik na tekmi pa je potrdil v 62. minuti za domače vodstvo 5-0. V tekmo smo šli tako, kot je treba. Vedeli smo, kaj nas čaka. Vedeli smo, da nasprotnik ni lahek, prva tekma je, tako da smo šli na polno, tako, kot je treba. Moji zadetki pa, kaj naj rečem, delo na treningih, nič drugega. Varovanci trenerja Simona Dvoršaka so dobro zadevali tudi iz kazenskega strela 11 metrov. Prvo je za vodstvo v tekmi z 2-0 realiziral povratnik v bistriško enajsterico Žan Kovačič. Drugo pa je v 75. minuti v gol za 7-0 spremenil Gal Dvoršak. Med strelce sta se na tekmi upisala tudi novinec v domači ekipi Luka Lovenjak in to strelom 16 metrov. Z glavo pa je nasprotnega vratarja Aljaža Videvšeka ugnal kreator bistriške obrambne vrste Lan Vidmar. Ni samo zmaga, ampak tudi obrambo smo hranili nulo, kar je naša najbolj pomembna naloga te tekme. Tekma je bila seveda sprva težka, ampak nasprotnika smo hitro umirili z hitrimi zadetki in mirno tekmo pripeljali do konca. Ekipa Bistrice je napram jesenskemu delu prvenstva doživela tudi igralske spremembe, ki pa so prinesle kar veliko dodatnega dela. Pa dobili smo 3 nove igralce. Vedno, ko ti nekdo odide, je nekaj pol leta nekega dela vrženega v stran. Ne? Ker ti določeni automatizmi, ki jih pač želimo ustvarjati v sami igri, ni to tako enostavno. Ne? In vedno ti nekdo zmanjka. Ne? Ker tudi to tiste lanske ekipe, če bi lahko še 3 igralce zadržal, bi to bilo pa zdaj že res ena vrhunska zadeva. Ne? In potem moš na novo postavljati, ampak ti, kaj so pa prišli, pa absolutno Kovačiča že poznamo. Luka Lovenjak je super igralec, super karakter, ki paše v našo ekipo zelo. Tako da mislim, da smo dobili kar kvalitetne igralce. Velika točkovna prednost pred zasledovalci pa med našimi nogometaši ne povzroča prevelike euforije. Mi ne gledamo na to, mi gremo samo dalje, tekmo bo tekmo in tako naprej. To se ne smemo zdaj obremenjevati na točke, mi moramo samo ostati mirni v glavi, trenirati, si želeti zmag in mislim, da bo zmage prišle same.